Dobrodošli u novom videu i danas opet igramo Ark Survival Evolved. I u današnjoj epizodi bomo spet počeli neki zanimljuga. Danes bomo končno šli tejmat zmaja. V glavnem, sem 66. level, kar je dovolj, da udomačimo zmaja s tem, da ga nahranimo. Tam že vidimo enega. Oh wow, kaj je lep. O, kako smo lep ga nadal. Ej, upam, da je velik level. V bistvu v vsakem primeru ga bom tejmal. Tako da, ja, jajce bomo šli tudi enkratkrat, v bistvu dejansko, ja, tole je moj nov pterodon, verjetno ste ga že upazali, ker je prejšnjo nažalost umrl, v glavnem, ja, enkrat bomo šli tudi jajcekrat, ker sem najdel eno gnezdo, ampak danes bomo šli tole, ker je ful lažje, ker ga sam nahranimo in je naš, tako da, ja, bomo tejmali tegale zmaja, mogoče bomo dva celo tejmali, tako da upam, da nam tole uspe, ker zmaji so res the best really. Stok pa tale mi izgleda ful lep, tako da upajmo, da je čim večji level. Ja, kaj pa vem, ker tale nas ne napada, tako da ga lepo nahranimo, a ne? Ok. Tako, easy. Ja, ej, tele zmaje je res preproste, ja, sam moraš biti 66. level. Torej, temu bomo dali lepo ime Rudy. Ne vem, a je male ali female. Bomo to zdaj pogledali, v glavnem. Ja, imamo ga. Ja, dobro se prostaja. 134. level, okej. Ni glih toliko mehen level, v bistvu 134. kar dost. Ampak gledajte, koliko je lepe. Tale zmaj je res, wow. Okej, nice. Tega pterodona bom jaz kar, v imena mu še nisem dal. Dobro, bom kasnej, v glavnem ga kar v kraj pa pospravimo. Dejansko je sam en kristal rabil, torej z lahkoto se jih tejma. No res, jaz imam tudi malo povečen taming speed. Ampak vseeno, spet ga nimam to povečenega. Ampak ja, imamo zmaja, sicer ne vem, kaj je tale zmaj, kaj je bruha, ogen, led, karkoli, ne vem kaj. Ker ja, še nikoli nisem temu zmaja s tem, da ga nahranim. Ker tudi prvič igram v bistvu na Crystal Islesu. Tako da ja, gremo mi zdaj tega zmaja malo sprobat, mogoče pol še enega te imamo. Ne delič, od tle sem bil še enega 140 level. Ni toliko lep kot tale, ampak je pa ful velik level, tako da mogoče šum ga te imamo. Gremo probati tegale Brynoxa ubit. Ok, jaz pripravljam Brynox. Se ne vem, če sem prav rekel njegovo ime. Ok, vodo, meni se da je tole vodo bruku. Dobro, se z damage-om je kr... Ej, dejansko. Zmaj je toliko dobro žval. Ej, meni je res the best. Ok, kar lepo, kaj bi mu upgrade-a life pa stamina recimo. Dobro. Aja, zdaj pa lahko pogledamo, a je male ali female, tega spolj nisem prej pogledal. Male je, ok, dobar. Torej imamo Rudija male-a, tam je zmaj. Ajde, a gremo pogledat, koliko je levela, ga te imamo. A ste vi za, jaz sem za. Ok, se vas itak ne slišim, tako da brez veze sprašujem. O, še en zmaj, kaj je zmajo tle? Ali je to en in isti? Meni se, da je isti. Ja, gremo pogledat, kjer level je. Upam, da je dokaj velik. 20. Ma veste kaj, nem ga tejmal. Ker, če že tejmam, bom tejmal velik level, a ne? Ker kaj ne zelo v levelom delam? Dobar. Se tale zmaj je meni ful dobro, tako da tudi če ne najdemo kakšnega večji level, ampak bom probil poiskati še kakšnega močnejšega, kar bo ful dobro. Ovle ga, tlele je. Ej, tlele na teh otokih je ful zmajev, res. No, gremo pogledat. Prosim, velik level. Koliko je bilo tole? Nisem videl. Zdaj no, kaj zdaj nam? 140! 140! A ste vi tole videli? Ok, tale je naš. Tale zmaj je naš. Ni šans, da ne bo naš. Tale bo naš. Lega. O, kaj je prelep. Kaj je lep. Ok, bolj navadne barve, ampak ja, vseeno. Level je toliko ogromen, da ne moš verjeti. Tako da, ja, tole bo čez 20. level, ki ga odomačimo. Ajde, gremo. Pa še zatakne se, ej. Perfekt. Evo ga, ej resno, tukaj je toliko lahko tejmat, ej resno, splača se vam. Čeprav zna bi tudi kdaj možnost, da vas bo zmaj tudi, a ne, da se ne v do konca nafilal, da vas bo napadil. Ampak ja, tako da vse ne bi preveč pogumni, morate tudi pač pasati, a ne. Ampak ja, v glavnem preprosto ga je tejmat, res, nice. Ok, kako bomo dal temole ime, dejmo mu recimo Tim, koliko je, ups, tudi meni ime, seveda. Evo ga. 209. level, nice. Ej, vdomačili smo tako
Z lahkoto smo udomačili dva velik level zmaja. Tale, da vidimo, je spoh male. Female je, ok, to je v bistvu še boljš. Zaradi tega, ker ga lahko pol tudi sparmo. Torej, ja, kako bi dal pa female ime, bomo dal pa Taja. Evo, ko sem jaz napisal. Evo, takole. Seveda, če imate kakšno ime za dinozaura ali pa zmaja, kar napišite v komentarje, da... ja, ker jaz vsa ta imena, ki jih dobim, preberem od vas, kam jih vi napišete. Tako da hvala vsem za pomoč. Ok. Mamo mela pa female, bom na koncu epizode, v bistvu polka prijemo domov, bom probil, če se jih da tudi spart. Ker to je bilo dobro, sam, ne vem, ta vem, da bruha neko vodo vročo, se mi zdi. Nisem čist siguran. Tako da, ja, zelo jaz jahom kar tega, ker je velik level, tako da bom tega kar v kraj pod pospravil. Ej, sem tale zmaj mi je pa najbolj všeč, ker je ful lepe barve. Barva mi je pa ful všeč. Ja, škoda, da tale ni bil tako 140 level, ampak... Dobar, se mi bomo to še vse upgradali, ne, važno, da je čez to. Kaj imamo tale notar, kaj je mesa? Dobar, meso bom vzel, ker znam biti kaj koristen. Dobar. Evo, zdaj pa gremo še tegale zmaja sprobati na eni močni živali. A gremo najti kakšenega T-rex ali pa kakšenega spinalta ali pa celo kakšenega zmaja. Ja, jaz sem za, jaz grem zmaja napast. A ste pripravljeni, ker to bo akcija, temle ignest, ulega spinal, hello spinal, ampak ja, nimamo časa za njega, ker nočemo tvegati, da bi mene dol zmaja vrgli, če bi šel preveč pred vodi. Tako da ja, mi gremo napast zmaja, to bo akcija, maščevali se bomo, ker so oni ubili mene in dva moja pterodona, tako da zdaj le njim ne bomo pokazali milosti. Ole ga tale eden, ampak ne vem, a je ta un, ki ga pač tako nahranimo, a ne, s kristali. Pač, a ne, te s kristali nem, jaz bom napadil tele, tlele, ki so mene zasrali. Tako da, ja, jaz sem pripravljen na svoj revenč. Jaz sem pripravljen. Zmaj mi ne bojo ubil, to ni šans. No. Je šans, ampak. Tako zlahka jim že nam dovolil, a ne. Ok, sam da si mi stamina do konca napila, pa pa v napad. Tlele ga že vidimo, meni se da je bil, glih tale meni se da je bil. A prihaja po me, drugač, ne prihaja, ne ve, da sem tle. Ok, gremo. Boj v zraku, nisem glih najboljši. Ok, ta tudi neko vodo strela. Dobar. To je kar dobar, ne? To je nekak skor podoben kuka ogen. Ok, jaz bi rad, da me tale zmaj prije napast. A bi nekak pritegnil njegovo pozornost, kot da bi ga ustrelil z gano. To mislim, da bi deloval, bolj kot pa da ga lovim, ko zmešam. Tako da takoj, ko se mi pokaže, a evo ga. Čak, grem jaz dol zmaja, ker ne moram drugače primerja imati. Evo. Zmaj prihaja, ljudje, zmaj prihaja. Evo, moj zmaj in jaz pa pripravljen na revenge. A ste vi pripravljeni, jaz sem? In oba sva palila in jaz in on. Okej. No, dajmo, nek sam leti tu krogih prid. Gleto, kar ne morava se zadeti. Slab teren je. Auč. On je naredil prvi napad. Gleto, nič mu ne moram. Na eno drugo lokacijo moram iti, nekam druga moram iti. Kaj pa vem, kam bi šel. Tako nekam, kjer ga bom lahko z lahkoto atakal. Da ga bom lahko vsaj zadev. A, evo ga. To, ajde, 158 damage-a moje. Sej, se ta voda, mislim, da mu itak damage spoh ne dela, ker sva oba vodna. Ok, imamo ga. Imamo ga. Revenge je naš. Revenge je naš. Mi ga bomo takole lepo pokončali, tako v easy. Ok. Sej ga bomo. In pa bomo še ogromno XP-a dobil. Zdaj le vidim, da sem še nov level. Sam, ja, bo treba malo počakati, da najprej tega le ubijamo. Upam, da nima glih kaj ful preveč life-a. Gremo ga kar upgradat. Kaj mu pa upgradu damage bomo upgradu, a ne, zakaj pa ne. Da ga bomo še hitreje ubili, kam je šul. Je pobegnil. Je že to klov, da je že kar spežil stran. Okej. A, tlele. Temu zmaju ni jasno, da mi on nič ne more s teljima tekom. On me lahko sam s tem grizenjem. Okej. Kje je zdaj, jaz se je tam zataknil slučajno. Sej, jaz se sam zataknem tlele. Res, slab teren. Slab teren, nekak. Ampak, dobar. Lej to, ej. Tale fight bo dolg, že zdaj le vam povem. No, odvisno.
legal. Tale mi gre na živce, tlele. Pač jaz se ne znam borit pač med letenjem. Tako, a ne, z grizenjem bo pa šlo. Ajde, ja, sej ranjen, sej že ranjen. Tale je mrtv, tale je mrtv. Tale je konc. Ajde, imamo ga. A še tega le vržemo? Sam ne vem, je malo tvegan, da bi me lahko bol, tako da ne. Lej, s tem smo začeli, s tem ga bomo pokončali. Čakamo, da prije, čakamo, da prije. A vržemo ga. Ajde, gremo tvegat. Ajde. Tako, zdaj mi tale lepo sledi. Ajde, zdaj imamo dva zmaja, ko bosta pripravljena napadat. Tako, ja, gremo. Se misli, da sta one dva tudi dva. Ja, dva sta. Zdaj meni čist drug napada. Ok, dobar. Torej smo dva na dva. Mi bomo pa zmagali. Moramo zmagati. Ajde, jaz ga munga tamle pokončat. Samo kol preletim. Ja, malo sem mogel spet zmaj naučit fajtat se. Ker ne znam. Ste opazili? Ampak se bo, se bo. Kje so? A, tlele si. Res tlele tijo. Ok, unga gremo pokončat. Nemo zmaj, malo se obrn. Problem je, ker sem jaz tako velik, da se tako počasi obračam. Ok, tega le pokončamo, ajde. Ajde, demo, crkn. Gremo. Gremo. Konci z njim. In evo ga, prvega smo ubil, 210 level, ej. Nice. Ok, enega smo v glavnem killal. Ja, se upravičujem, ker sem, ker se tako slabo borim. Ja, vajo bom rabu. Treba bo organizirati trening za letenje zmaji. Ampak bomo že, a naj bomo že. Bo že nekak. Zdaj jaz ne vem, a naj te dva zmaja kar pustim, da se one dva fajtata, kaj tako bo zdaj bolj boj v zraku, tako da ajde zmaja, imata vse na vama. Jaz pa ju bom, bom pa čunga strel s puško, a ne, zakaj pa ne? Vse mi reč ne more, da se bojite fajtu. Vsaj upam. Ja, jaz bom pa tudi rabo kaj zadet. Zadet. Kva si zdaj želim, da bi imel shotgun? Resno? Dejim. Ja, lej, zmaja ga boste mogla killat. Zdaj upamo, da ga ubijeta. Sej, tale že ranjen, tale že ranjen. Ne se tale vrtim v krogih. A grem s ptero do nam... Ne, veste kaj. Jaz zaupam svojima zmaja, da jo boste te dva pokončala. Ej, ne preveč proti meni. Čak, ali pa ja. To je perfekt. Ne. Jo, glih zajahat sem ga probil, pa mi ni uspel. Dobar, se boste. Itak jaz ne bi zadel niti shotat, tako da... Naj ga one dva pokončata, pa bo. Se lejte, koliko damage delata. En delat celo po 200 damage, tako da... Ja, res. Ful dobra zmaja smo najdel. Tako da nice. Ok, jaz grem na tega le probat. Jo, tale ga sposob grizne. Dobro, gledam, ja, navijemo za naše zmaje, da ima bo uspeljena zmagat, seveda. Jaz se hitar upgradam. Ja, level 67, da je to. Treba si bo narediti boljši uklep, boljše puške, uspavalne puščice, to itak. A še ognen zmaje pršuje. Allosaurus. Ok. Auč. O ne. To pa ni v redu, to pa ni v redu. To je pa zdaj zelo slabo. Mene pa ne sme ubiti. Mene pa ne sme ubiti. O, ne. O, ne, ne, ne. Hiter moram prijeti gor. O, ne, no, kje so zdaj mene najdel? O, presneto. Ok, tlele sem skril. Kakorkol. Navijimo, da naša zmaja zmaga ta fight. Zdaj se borijo še proti gnednemu zmaju, kar ni dober. Tako da, jaz se nahilam, upam na preživetje in... se vidimo, če preživim. Okej. Okej, imam dobro in slabo novico. Pač dobra novica je, da smo zmagali fight. Ne zmaje 217 level. Slaba novica pa je, da je naš lepi zmaj, torej tist, ki smo ga ta prvo domačili, nažalost umrl. Nažalost fighta ni preživel. Tako da, ja. Res škoda, ker je bil res ful lep zmaj, ampak... Ok, vsaj tale zmaj nam je preživel, tako da...
Ja, vsaj tega, kaj je full velik level, še imamo v klep zmaj. Sem tale meni, da je te nevaren. Bomo videli. Ja, tale je 100% nevaren, tale je 100% nevaren. V glavnem, jaz sem fajta z majem, zdaj le malo izogibal, fajta smo se dost, skoraj smo... Kuj z majo tlele? Ja, dejansko smo skoraj še tega le zgubili. Tako da, ja, jaz v fajt zdaj le ne bi šel, prvom sem znebi tega zmaja. Pol gremo sam še kvaj hitro. Pol gremo sam še sem le malo pogledat, če se slučajno kakšen od teh le zmajo tudi velik level, da mogoče še kakšen ga te imamo, bi bilo kar dost fajn, da bi imeli res dva zmaja, pa bi jih lahko še sparali med sabo. Tako da, ja, jaz se tega le zdaj le znebim, pogremo pa pogledat, pa upamo na čim večje levele. Okej, okay, unga ognjenega zmaja sem se na srečo znebil. Lepo je to, koliko ima moj zmaj malo life, pa tako komi sem se ga znebil, ampak sem se ga. Tako da ja, upam, da se ne vrne, ker je bil res full velik level in toliko je bil močen, da ja, z njim se ne bi rad nikoli več fajtal. No, se bom, takrat ko bo moj zmaj full bel upgradean. Ampak zaenkrat, pa naj ne. V glavnem ja, zdaj smo tlele, kjer je neki zmaj, tako da gremo pogledat, kjer so level. 90. level, ok, mail, če ni drugega bomo tega. Pa še take lepe modre barve je. Ampak vsen, mislim, da lahko najdemo še kaj več, kot je tiste tamle. 145, ok, imamo zmagovalca. To mi deluje. Ej, danes smo pa res dosti srečo, full Vajrenov smo najdel. In dva sta bila čez 100. level in zdaj bomo še ta drugega te imali. Sicer sta iste barve, ampak ok, vsen, saj barva ni toliko pomembna, ne, barva ni toliko pomembna. Važno je, da so velik level, da so močni, tako da, evo. Kar lepo napišemo ime, zdaj temu bomo pa res dali ime Tim. Evo, koliko smo prvemu nameravali, tale upam, da je mail, zaradi tega, da jo lahko sparmo. Okej, pridi. Tega se bo ustavil. Okej, 217. level. Tako da dejansko, ja, mail je. Je mail in še isti level, kot ka un Viren, ka... Ga imam tlele, torej, taja. Evo, lete to. Dva isti level, male in female. Oh moj bog, lej, to ne moreš verjeti. Nice. Ok, bom jaz kar lepo pospravil v krajpot. Sam tega letele ubijam, ker mi gre malo na živce. Evo. O ja, temu se pa reče zmaj. To so zmaji, ej. Nice. Ja, bomo mi kar tole, ki je bolj ranjena, še od fajta, kar lepo pospravil v krajpot. In ja. Bomo zdaj kar lepo počas oba zmaja prinesli domov. Probali, če se vda spart. Se mislim, da se vda spart, ker sta tako dejansko čist ista, tako da... ja, če za mene vprašate, meni si, da se jih da spart, tako da... Jih bomo mi lepo sparali, upali, da dobimo kakšnega mladička. Seveda mladička, če bo, bomo izlegli v naslednji epizodi, če ne bo ratel, ker to rabiš full ognja. In ja, v glavnem mi bo že nekako ratel izvaliti mladička. Kakorkoli, domačili smo dva ful močna vajrena, zdaj upajmo, da mi jih bo tudi varno uspelo prinesti do doma, tako da meni je ful zakon, še boljše bi bilo, če bi, če nam en vajren ne bi umrl, ampak ok, vsaj imamo dva velik level, tako da zdaj je sam še lepo do doma, pridem in smo rešeni, smo zmagali. Ok, pa smo končno prispeli domov. Ja, pot je bila lepo varna, neče si napadel, tako da, evo, nice. Jaz sem bom kar zaenkrat, ne vem, tlele pustil. Se ja, kmalo se bo treba loti od grejenja kleva, a ne da? Okej, še tega zmaja postavimo semle. Okej. In ja, Pterodona bo za nekaj časa mogel zaspati. Ampak, okej, brez skrbi, vse se bo kmalo zbudil. Evo ga. Okej. Torej, ja, preden končamo našo epizodo, še poglejmo, če se lahko zmaja sparta. Mislim, da se lahko, ampak vseeno, poglejmo. Enable meeting. Tako, še temu le damo. In... Enable. Evo. Ja, dejansko se parta, super. Torej, ja, kmalu bomo imeli mladička, v naslednji epizodi ga verjetno pokažem. Tako da, ja. Uspešno smo udomačili dva super Vajrena, res oba sta ogromen level, v bistvu sta oba isti level, 218, tako da, ja, full zakon, ratl nam je končen, dobit zmaje,
Tako da, meni je ful všeč, da nam je ratel uresničil naš cilj, da smo končno dobili zmaje. Tako da ja, zdaj bomo lažje kaj ubili, kam šli, tako da zdaj bo vse veliko lažje, ko imamo zmaja. Tako da kakorkoli, to je vse za tale video. Prijem končamo še tole, povem, da se na kanal kmalu spet vrne GTA 5, ki ga že vsi pričakujete, ki ga že kar nekaj časa ni bilo, tako da GTA kmalu na kanalu. Ampak za tale video je bilo pa za danes tole vse. Tako da hvala vsem, ki ste gledali, hvala vsem, ki ste lajkali, upam, da ste uživali v videu. Ne pozabite lajkati in se subscribati na kanal. In se vidimo v naslednjem videu. Na svidenje!